Zate imam eno res tako čudovito video učenje, ni dolgo, pa vendarle portal 88 je tako čudovit. Po celem svetu meditirajo na temo osmice, zaradi tega, ker v letu osmice smo, leto osmice pa še portal 88, si lahko misliš, kakšna kombinacija je to, ampak sam portal 88 je tako močno manifestacijsko poven, zato ker po celem svetu, veš, čarodeji delajo obrede, ljudje meditirajo, to je toliko enega fokusa na manifestaciji, da se ustvari močno polje nekih sanj pa želja. A ne? In takrat je v bistvu zelo dobro razumeti, kakšno je to polje, kaj to sploh pomeni in da razumeš, kaj to pomeni zate in če že aktiviraš en tak portal, a ne, moraš vedeti, da nisem 8.8., ampak takrat je lahko taka prebojna točka in ta energija, veš, kar, kako bi ti rekla, potem je kar zveni naprej, pa zveni naprej, pa njegova energija, a veš, kar traja, pa traja, pa traja. In če znaš ti nasplošno to nekako ujet in vzdrževati, lahko veliko stvari spremeniš. In to je tisto, kar sem si želela definitivno v portalu 88 ali na širše ljudi spomniti, kaj v bistvu portal 88 je. Portal 88 v sami osnovi, a ne, je portal potencialne manifestacijske energije. Zelo je specifičen pri tem, da predstavlja novo manifestacijsko energijo. A veš, ne samo nasplošno manifestacijsko energijo, katero mi mogoče vsak dan živimo, a veš, ti imaš tudi zdaj v tem trenutku, a ne, neke želje, pa neke sanje in tako dalje, se strinjava. Ampak nova potencialna manifestacijska energija, takrat je v bistvu vse tako zelo prvič, sveže, prve ne pozabiš nikoli, kako že pravijo, a ne. In v bistvu ta portal, tudi če imaš ti že obstoječo željo ali več njih in že obstoječe sanje, ampak če imam jaz že neko željo, zakaj pa rabim nek potencialni portal, zakaj pa rabim neko novo energijo? Če jaz imam že neko željo, samo hočem, da se mi v bistvu tisto uresniči, ampak se mi še ni uresničilo. Portal 88 predstavlja novo manifestacijsko energijo, ki še ni v pogonu za katerekoli želje. To pomeni, če imaš neke želje, ki se ti niso še uresničile, razumeš? In ti da noter energijo, ki je nova in je pogon za te želje, ker če se še niso uresničile, moraš ti noter dobiti neko energijo, ki še ne poznaš. Ker če bi to energijo ti že imela, potem, razumeš, bi bila želja uresničena. Torej, v vsakem primeru to rabimo, če imamo obstoječe želje, ki smo si že želeli, da bi se uresničile, pa se še niso, rabimo ta nov potencial noter, razumeš? Ali pa po drugi strani, ko čutiš, vse življenje je lepo, vse življenje je prijetno, kakorkoli že, ampak, a veš, res močno čutim, da rabim še nekaj več, še en korak več, še nekaj novega, da se zgodi. Ne vem, če imaš zdaj ta občutek, ampak ta občutek želim, da se zgodi nekaj novega, nekaj drugačnega, samo se nekaj spremeni, a ne? To je vse, in to se upravlja, torej obstoječe ali novo, to se upravlja portal 88. In to je resnično taka koda numerološka, ki se dela, plus tega, kaj po celem svetu ljudje delajo zadaj, je zelo dobro to ujeti. Pa se dela to z meditacijo, pa namero, pa ljudje se nasplošno dobro počutijo, ker je portal 88, to je vse fino pa fajn. Ampak to je portal, to je energija, ki se steče in imaš ti do nje dostop. Ampak, zdaj to ne pomeni, da okej, zdaj pa ta portal je tukaj, naše življenje čudežno rešeno, nam ni treba nič več narediti. No ja, stvar vse ni čudežna palčka. Če imaš ti nekaj na voljo, a ne, tudi če imam jaz pred sabo zdaj tukaj jablano, recimo predstavljate si neko eterično jablano, pa so gor jabolka, super, pač ne bom lačna zaradi tega, ker imam gor, ne vem, 300 jabolk, ampak če se jaz ne bom stegnila, a ne, pa če sem v tem trenutku lačna, če bom jaz čakala, da bo ta jabolka kar popadala meni po glavi, pa me nahranila, lahko eventualno res kar malo umremo, da lakote pol, a ne, a veš, kaj mislim? To je ista stvar, torej, to je pač neka bogata jablana, kjer pa moraš ti stegniti roko pa jabolko obrati. Tako jaz vidim ta portal, tako so meni angeli razložili na zelo domač način. In
dejansko te angeli, s katerimi sem jaz danes komunicirala, so mi v bistvu povedali, kaj je tisto, kar se potrebuje in kar ponavadi ljudem povzroča preglavice, ko govorimo o manifestaciji, ampak ljudje tega ne vejo. Ko vam bom zdaj to povedala in sem tudi pripravila en tak slikovni prikaz, vam bo zelo tako, ja, logično, ampak mogoče rabimo samo ozavestiti. Če ozavestiš, če nekaj lahko ozavestiš, potem že greš delovati v pravi smeri. Če pa nekaj ne veš, da je tam, potem ne moreš delovati zato, ker niti ne veš, da je sploh prisotno, ne. In angeli so mi razložili takole, kaj je tisto, kar ljudje rabijo, če želijo, torej ali meditirajo, karkoli že delajo, kaj je tisto, katera energija je tista vzdrževalna energija, ki potem ta portal, pa kar sem jaz v njega noter nalagala, pokaže svoje rezultate. To pot, ta zemljevid si zagotovo zdaj želite tudi od mene slišati, ne. Prva stvar, ki je, jaz mislim, da so mi sicer to točko angeli definitivno za veliko ljudi povedali zelo načrtno, ne, je mirnost. Premalo je ljudi bilo v tem obdobju mirnih. Angeli so mi razlagali, da je bilo veliko ljudi, tudi če niso izrazili, se boste mogoče sami pri sebi začutili, notranje nervoznih. A veš, ko kar malo skačeš, ko te kar malo nekaj znervira. A ne? Ni notranje mirnosti. Ti, če si nemiren zaradi nečesa, kar je trenutno prisoten v tvojem življenju. Se strinjaš? In če ti manifestiraš, manifestacijska potencialna energija je zelo visokodimenzionalna, ampak veš, kakšna je njena energija? Svetlobna, pa taka zelo tekoča, vse je tako zelo, brez napora, brez panike, to je tako tak naraven tok, veš, ker obilje tudi nam vsem pripada, ne? To je tak naraven tok. Zdaj si pa predstavljaj, da imaš ti tak naraven tok in da imaš drugega člana človeka, joj, pa jaz ne morem več, pa ne morem to, pa to me nervira, pa joj. Nista si te dve frekvenci sorodni. Ne, da ti vesolje pa angeli nočejo stvari dostaviti, ampak to naravni tok, tok obilja ali pa taka energija, ko prideta skupaj, si nista kompatibilni. To je kot olje pa voda, res enostavno se ne združujeta. Tako da en nasvet od angelov bi definitivno bil za to obdobje, da unikrat čute, da niste mirni, ali dostikrat mogoče vam srce razbija, ali kar malo ko dihate, ali vse, kar vam nekdo reče, kar malo skočite, kar malo vas znervira, pa joj, daj pusti me že pri mir, a ne, take stvari, to vam postane motilec obilja, zaradi tega, ker ne gre skupaj s tem tokom, a ne. Tako da, jaz mislim, da meditacija ali pa taki dogodki, ko imamo mi meditacijske večere, to se ne zgodi toliko velikokrat, veš, enkrat na 10 dni, prinaša velik dotok miru. Pa vendarle so nekateri ljudje, ki čutijo, da se jim je ta mir v življenju popolnoma porušil. Mogoče se to povezuje s tretjo točko, bom tudi povedala. Vi potem rabite nekaj načrtno narediti. Jaz vam lahko sicer dam orodja, kar vam lahko da duhovno telepotovanje duše. Mi smo res veseli, če nam lahko zaupate, in smo veseli, če nam ponudite to zaupanje ali pa naredite to na svoj način, kakorkoli že. Ampak če čutite, da niste mirni, vam bo zelo Sizifova naloga, če boste probali meditirati, pa nekaj manifestirati, zaradi tega, ker ne boste uspeli te frekvence ujeti. In treba si je potem zagotoviti mirno življenje, ga vzpostaviti, se pa to tudi da z energijami delati, ker potem tudi urediš svoje okoliščine. Jaz ti tukaj lahko predlagam, mogoče je pri meni tečaj samo umirjanja, zdaj prihaja, ta vikend prihaja tečaj samo umirjanja, čist nov je, za tečaj hitrega samo umirjanja, 11.8., 3-urni tečaj, čisto na izje, meditacije pa tehnike pa to klepe, jaz ti ne znam povedati. A pa mogoče za one, ki pa hoče malo daljše tečaje, kakšen tečaj meditacije, ki bo, mislim, da 12. oktobra, če sem si kaj prav zapomnila. Recimo to vam jaz lahko pomagam, ali pa če najdete svoj način. Druga točka, ki je zelo pomembna za manifestacijo, mogoče jo ne pričakujete čisto, je vaše telo. Vkolikor vi v telesu čutite slabosti, napetosti, bog ne daj, lej trkam, ampak vseeno
če ste karkoli bolani, ali da imate zametke bolezni, poškodbe, natrgane stvari in tako dalje, zakaj je to motilec obilja? Zaradi vaših možganov. Vaši možgani, ko je vaše telo v neoptimalnem stanju, rečemo tako, pade v težavo, ker možgani padejo v energijo, da skozi opazujejo telo. Skozi opazujejo telo, kaj bo zdaj, in so pozorni na vsak sprožilec. Če ti probaš v takem stanju sanje, želje, denar, kariera, potovanja, noter dajati, možgani to zavrnejo, ker ni nujno. A veš, to rata za možgane, to je pa naša psiha, to ni nujno. Razumeš, za možgane je nujno, da telo preživi. In tvoje sanje, želje, poslanstvo, vse gre na stranski tir. Zaradi tega, ker nujno je preživeti. A ne? In v tistem trenutku možgani padajo v tako stanje, da vse skupaj začnejo opazovati. Telo, kaj se dogaja? A ste kdaj imeli kakšno izkušnjo, da vas je nekaj bolel, nekaj tako čist mal, pa ste se začeli pa na to osredotočati, pa še bolj bolel. No, to je zaradi možganov. Tako da, Bog ne da, če so med vami ljudje, če ste torej tukaj ljudje, ki vas mučijo telesne težave, torej da se vam je nekaj zmanifestiralo na telesu, bo to spet Sizifova naloga in v takem primeru, dobro, pri nas ima Mihael ogromen zdravilnih tečajev, Amazonija, Oceanija, take specifične zdravilne tehnike, teta, mojster meditacijske terapije, ali pa oni, ki imajo radi reiki, imajo pa zato mene, ker jaz imam pa take reiki tečaje, da pa dol padeš. To je pa res, to je pa noro zdravilno, ne? Pa čisto odvisen, kaj začutiš, to je tisto, kar ti mi lahko pomagamo, okej? Ta tretja točka, kaj ti lahko hodi, tale je za Slovenijo kar močna, v zelje z tvojimi sanjami, željami in dobrim izkoristkom portala 88 so zunanji motilci. Kdo so zunanji motilci? Zunanji motilci so tisti ljudje, ki ne verjamejo vate, ljudje, ki te kritizirajo, ljudje, ki poveš svoje sanje pa želje, pa imajo mnenje, pa kaj boš ti s tem. Ljudje, ki te dol tlačijo, ljudje, ki ti pogojujejo, da če ti pa neki ne boš, pa ne vem kaj, pa tako naprej, to pomeni, da ti hočeš nekaj skanalizirati čez sebe, nekje od zunaj pa to udarja in to napada. Si ti predstavljaš, wow, jaz imam eno posebno željo, pa kaj s to željo, pa ta želja je brezvezna, bum, bum, bum. In ker je ta človek, ta zunanji faktor fizičen, to je energijska stvar, spet imamo dva pola. Kdo bo močnejši? Ko je jači, razumeš tukaj? A bo Janko Branko, ki zdaj proba tukaj nekaj narediti, ne? Jaz se opravičujem, če kak Janko Branko obstaja. To je čisto moja izmišljotina, ampak kaj pa veš, ne? Ali pa, veš, na drugi strani energija. In ogromno ljudi to ima, ljudi, ki jih dol tlačijo, ki jim probajo dati slab občutek, če si ti nekaj želiš in tako dalje. To je velik motil manifestacije, ker nekje na podzavestni ravni se ti odločaš med neko novo željo in med nečim, kar v duši čutiš, da imaš in da že imaš na nek način rad, ali pa na drugi strani navezanost na fizične okoliščine in ljudi na drugi strani. To je zelo nehvaležno, ko se tole dvoje združi, a ne? In tukaj moraš ti toliko močno znati nekako sebe dati na prvo mesto, si ponuditi ljubezen do sebe, da zbereš to ta prvo energijo, tudi če te je strah, in prilagodiš druge ljudi na to. Če drugi ljudje niso pripravljeni na to se prilagoditi, potem ti ne moreš se te energije odpovedati. To je nekaj, kar tvoja duša tebi sporoča, pa pošilja, veš, ne gre. Ne gre to tako, da bi se ti lahko temu kadarkoli odpovedala. In dosti ljudi ima ta konflikt med sanjami, željami, nekaj, kar čutijo, pa tem, da vejo, da enostavno, če bojo to naredili, se bojijo, kakšen bo odziv, pa s tistimi ljudmi, pa s tistimi stvarmi, kot so si ljudje do tega trenutka postavili. In ti moraš potem ta svet, ki je že obstoječ, prilagoditi na to. Ampak to se da narediti. To te sicer ne morem naučiti zdaj, lahko, ampak to, če ima kdo težave s tem, to so pa tečaji. Razreševanje podzavestnih vzorcev,
potem 17.8. prihaja samozdravilni reiki, tudi če nimaš toliko zelo rad reiki, je samozdravilni reiki zelo, zelo dober izbor za točno te stvari. Ali pa recimo nekaj za samozavest, za močno samozavest. To je pa pri Mihaelu pol dolina kraljev in kraljic, ali pa skrivnost energijsko močnih ljudi, boste imeli konec meseca. Jaz vam dajem orodja, ne misli, da zdaj vi to rabite kupiti od nas, ampak če pa komu prije prav, če ne pa po svoje naredite. In ta zadnja točka, ki je, no tukaj so pa angeli hoteli res zelo močno opozoriti, je odnos do eterike, odnos do angelov. Slišala sem, povedali so mi, a ne ptički na veji, ampak angeli na veji so mi povedali, da ogromno ljudi ima odnos do angelov, se ne, da nam angeli to zamerijo, absolutno ne, ampak ogromno ljudi ima odnos do angelov, ki je kampanski. To pomeni, ojoj, zdaj pa res nekaj narobe v mojem življenju, zdaj pa res nekaj močno narobe v mojem življenju, rabim poklicati angele na pomoč, ker jaz fizično ne vem, kako to rešiti, to pomeni, se lahko obrnem samo na višjo silo. Ko ti to narediš, pride do tega, da v bistvu zelo včasih težko uloviš frekvenco angelov, ker je stiska, zaradi katere si ti poklicala angelov, veliko večja. In če možgani nimajo v svojem rednem spominu, angeli so tam, angeli mi ves čas dajo znake, angeli govorijo z mano, danes so mi dali ta znak, včeraj so mi dali ta znak, jutri mi bodo dali ta znak, potem možgani ne vejo, težava so ti naši možgani ne vejo, kako naj se obrnejo po pomoč k nekomu, ki ga kot prvo ne vidijo, ne poznajo in na vsake toliko časa samo ozavestijo in imajo, veš, angele bolj v predalu, neka lušna sprostitev, kakšna meditacija, ki jo narediš na vsake 2 meseca, ali pa ki je sam nek poseben portal, ki takrat se pa res plača, drugače pa tega ni. To ne bo šlo. Veliko ljudi je mogoče v zadnjem času malo to pozabili, kaj pomeni odnos z angelom. Verjetno odnos z angelom bi lahko primerjali kot odnos z otrokom. A ti bi rekel otroku, lej, če ti kaj fali v življenju, me poklič, a ne, pač bom pri letu ti pomagati, ampak drugače pa pač se ne raba pogovarjati. Sploh veliko imate bolj odrasle otroke. A si vi želite večkrat na teden verjetno slišati svoje otroke? A so v redu, kaj se jim dogaja, kaj počnejo v življenju? A je kaj mogoče muči, ali so mogoče veseli? A se želite z njimi družiti? Ali hočete pač enkrat na let poklicati svojega otroka, ki ima rojsten dan, super, lepo se me nadijo? Verjetno ne. No, ljudje so dostikrat taki do angelov, ne, sam, ko je kaj narobe, te pokličemo, ampak to bi mogel biti tak svet odnos. Vedno hočeš čutiti angela, tudi če ni nič narobe. Hočeš imeti odnos z njim samo zato, ker so tako posebni, tako sveti in ker so nam bili določeni, da nam pomagajo v življenju. Koliko si vzamemo čas za druge ljudi, včasih tudi za ljudi, ki mogoče jim v resnici točno toliko namenja časa, pa skenslamo angele, ne, za vas pa ni časa, ne, za vas pa ni, ne bomo naredili ali meditacije ali neki, pač nočem vas, pač ni, zdaj imam službo, imam obveznosti, imam tako, a veš, in potem možgani, če prejemajo od tebe tak signal, če možgani prejemajo od tebe, aha, služba je bolj pomembna kot angel, ok, kljukca. Torej, utrujena si danes, nočeš meditirati, se pogovarjati z angeli, torej, aha, če smo utrujeni, angeli so višek, to je, takrat je nezaželeno, ravno takrat bi jih rabili, torej takrat angeli. Kako misliš, da na koncu možgani dojamejo pol te angele? Torej, če jih nočeš uporabiti, ker ti odveč, ker si utrujen, ker si nekaj naveličen, ker se v službi nekaj dogaja, ker nimaš časa, ker treba iti ven, ne vem, žurati ali ne vem kaj. Kako misliš, v kaj spremenijo, tako vprašanje ti dam, v kaj misliš, da možgani spremenijo angele? Kot nekaj zelo pomembnega ali kot nekaj, ko včasih delamo za zabavo? Težava so spet možgani in to je treba preokviriti. Angeli so, ko smo mi komunicirali, angeli niso žalostni, a veš, ne morejo biti. Ampak mogoče sem čutila težnjo, kada so preko mene nagovorili ljudi,
kje ste? Rabimo večji stik z vami. Velikokrat vam damo vodstvo, nekaj hočemo pokazati, pa sploh ne vidite, sploh ne poslušate. Radi bi ta svetlobni stik, pridite nazaj, tu če so dopusti, tu če so, kje ste? Pridite nazaj. Dobar, to ste verjetno zelo manj tisti ljudje, ki poslušate take vsebine, ne? Absolutno, ampak rabimo, jaz se mi zdi, da bomo sploh naslednjem letu prišli v neko tako obdobje, ko bomo rabili skup stopati z angeli in narediti eno tako, veš, združenje, gardo, en drugega za roke prijeti. In to je izjemno pomembno. V sklopu tega sem nekaj razmišljala, ker nekateri ljudje radi meditirajo, drugi spet ne in tako dalje. Vsi unika poznate recimo te moje karte, a ne? Vi veste, da unika jih imate doma, da so to so toliko močne karte. To so v bistvu toliko žive karte, a veš, ko imaš ljudje, ki jih odpirajo, rečejo, pa to je res neverjetno, kako mi v 100% dajo odgovor. In na koncu sem jaz sem pač, tako kot sem jaz angele nekako videvala, tako smo jih mi na karte, smo jih tako mi nekako upodobili. Na kar je prišla neka kanalizirana ideja, kaj pa če, nismo vedela, bo to sploh izvedljivo, ampak jaz zdaj vam unim, ko gledate, to je toliko omejena stvar, to je tako res za peščico, oziroma če sem bolj natančna, za 33 ljudi, pa še to sem komi dobila ta dogovor. Veš, kaj sem jaz razmišljala? Možgane, ki sem ti razložila, kaj možganju se dela, a si ti predstavljaš, da kakšne angele, ki jih ti vidiš v meditaciji, pa tako dalje, a pa komuniciraš z njimi, a si predstavljaš, da bi točno za tvojo energijo, pa tako, kot angele ti vidiš, da bi jih mi prenesli, če že iščemo neke hitre metode, prenesli v neke upodobitve, da bi jih prenesli v upodobitve in da bi se nek angel, vodnik, lahko je tudi samoroka, pa morska deklica, pa čarovnik, kdorkoli so že tvoji vodniki, se niso samo angeli, da bi se to risali samo zate, pa potem, da bi se ta slika aktivirala, pa predstavljaj si, da imaš ti to na telefonu, kolikor imam jaz, ne vem, recimo ta uvitek, kolikrat ti to pogledaš, a bi potem obstajala varianta, da bi možgani lažje sprejemali čist podzavestno podporo angelov. In sem uspela dobiti nek dogovor, tako da zdaj vam povem tistim, ki to vidite, da smo se odločili, da za 33 ljudi, ki to je res toliko enega dela, te ljudje, ki to rišejo, to res ni mačji kašelj, to izdelati, smo se odločili, da za 33 ljudi, bravo, Kristi, kaj je dosegla, damo v neko omejeno ponudbo, to je tako res potovanje duše, VIP krog, ki bo to sploh vedel, ne? Kjer bomo izdelali individualni izris in aktivacijo eteričnega bitja. Imel boš torej, tako, kakor jih ti videvaš, pošljemo ti en tak vprašalnik, če jih ti videvaš, a ne, ker, ali pa imaš občutek, kako pač ta tvoja bitja izgleda, ti nam to pošlješ, potem jaz to skanaliziram, dobim dodatne informacije, pošljem v izris, ko dobim to iz izrisa, če želiš, jaz to zate aktiviram, če ne, pa ti to aktiviraš sama, ker dobiš zraven meditacijo in potem na tak način, ker smo možgani so zelo vizualni, lahko dobiš podporo biti tudi na tak način. Ko v bistvu so najdel, razumeš, nek način, da pridejo do tebe, pa da možganom vsem sugerirajo, tukaj smo. Če te bo to zanimalo, si poglej na povezavi, katero smo ti dali, ker jaz verjamem, če kdo začuti, jaz vem, kako smo to risali moje karte, kaj meni to pomeni, se vidiš, jaz sem res opremljena s temi biti. Če kdo to začuti, samo to, da veš, 33 ljudi je tisti, ki bojo to lahko dobili, zdaj pa odločitev pa polna vaša, ampak predvsem se šlo pa za to,
da ste dobili navodila, kaj se dela po portalu 88, ker si za vsakega izmed vas absolutno želim, da dobi čim več manifestacije, ne, od tega trenutka dalje.